letos smo se prav odločili, da naredimo malo drugačno nočno zmeno, da naredimo eno ogrevanje pred nočno zmeno in mislim, da avtomobili, motori, da to je ta prava stvar. Motor po tam redu, ja. Takrat motori niso imeli glušnikov, vsi so bili odprti. Ja, enkrat, ko pa si v dirkalniku nastavno uživaš, ja. Ja, mu zaupam, predvsem to je. Kdo je zmagal? Je seveda jaz, ne. Zgleda enostavno. Ma ful težko. Leto je na okrog in nočne izmene je spet tukaj. Kaj pričakujete od današnjega večera? Ma, en velik žur, ne? En velik žur za vse. Si je zalogaj, je izziv, ampak tukaj v Alpacemu s našo ekipo to zmoremo. Nočna izmena tudi letos dobrodelna. A se že pripravljate? Seveda je treba začeti, te lačni grejo naprej. Kdo je naredil izbor nastopajoči? To je kar naredila publika z aplauzi lansko leto in zaradi tega imamo Šankroke ponovno v naših gosteh. Kaj ste prišli z avtobusi? Ja. Od kje pa? Z Nove Gorice. Iz Črlič. Slomina. Zato smo prišli tu z busom, da pridemo do cajta, do dol. Kulje v redi, kaj je zaston. Začel sem kao nad kanalom ob 7 uri do 3 zjutraj, odnosno do 4. Super je, tako da zdaj lahko reste tu z mano. Pozim gor in dol. Poteka vse, kot mora. Mora potekat. Dobar večer, nočna izmena, čisto roke! In zarad koga si pa? Zarad Đura, ma bolj zarad družbe. Da se zabavamo. Pa jaz sem prišel malo za poro. Pa zrad sem prišel zrad Šanka. Šank me kar všeč. Tako da ja, rečemo, da preživimo danes. Zrad kjerga benda si prišel? Kingston, ajde. Najbolj Kingstonu, no. Danes je med vašim koncertom celo Anhovo omrelo. Povejte mi, kako ste bili pa vi zadovoljni s publiko? Publika pa... One love! 30 let smo že... Skoraj da ista ekipa od začetka in predvsem smo že od samega uvoda že sami prijatelji. Primorska publika najboljša. Definitivno. Lej, pa ne za to, kaj smo odtle, ampak res, res, the best. Tile, lani si iskal službo tukaj, kaj pa letos počneš? Letos smo pa skupaj najdeli cement, z 20% manj ogličnega vtisa. Podjetju Alpacem pršujemo men. Naredili so prijazen zemino cement. Odlično. Se pa že peš iz kanala. Imamo zmeraj, ki je nočna izmena, imamo kanalci tradicijo, da naredimo tour de bar po kanalu. Predemo dol. In zaradi koga ste prišli danes? Severino. Severina. Zaradi Severine. Čakam Severino, no? Zaradi Severine. Tudi Severina, tih pogledat, poddelat. In tak sam čakam Severina, da pride, kaj tak obožujem. Čudovita predstavitev odbojkarske ekipe. Kakšni so pa vaši cilji? Ciljamo na vrh. Koliko daleč bomo prišli, bomo videli. Vsi so dobri. Rokeri, ta pravi. Šank Rok.
opet nočna izmena, vsi so se zamenjali, Šankrok ostaja. Zakaj? Pa glede to, da smo bili lani, da so nas letos spet povabili. Nekje je. In ko mi čakamo, da zdaj gremo na oder. Pa bomo dali pa vse od sebe. Pa domov? To pa še ne vemo. Kaj se ti tako mudi, za voda ne gori, daj počakaj še malo. Mal, težan je ob treh, tako da nari ob treh. Po lepo ob šesti pa časih domov bendimo, ne? Naj šodi se, ne mudi se, ima v celo... Tam sam bil stil. Stil. Zrstijo glasbe, kot smo jo vajeni na nočni izmeni. Mi upamo sicer, da zaradi tega, ker se z našo glasbo približamo mlajšim poslušalcem, sem pa ravno prej govoril tukaj z enim prebivalcem in rekel, vete, ste drugi ansambel, ki tukaj igra, pa se rekel, no kdo je bil pa prvi? Pa je rekel Lojze Slak, se rekel, no, če bil pa Lojze Slak, pa smo pa lahko tudi mi drugi, a ne? Vsa pohvala organizatorjem in vsem, ki so to zrihtali, ampak evo, za take ste rekel, da je pa danes pa... Hvala Alpa Cemu za to prireditev, da se vsaj nekaj dohaja v dolini. Lej, hvala tudi vam. Hvala Bogu, da jih imamo. Fajn žur. Nočna izmena, to boljši žur leta. Sam toliko. Kot info, tako da vsi drugo leto prite, sorry, morate prist. Obvezno, če ne...